Vožnja odličnosti bo potekala 2 uri pred začetkom dodatnega usposabljanja in 2 uri po njem. Kandidat bo moral v relativno kratkem času inštruktorjem ponovno dokazati svoje šoferske sposobnosti. Kandidat bo pokazal, če zna voziti ciljno orientirano, pokazal bo, kako reagira na napake drugih in morebitne napake svoje morebitne napake, pokazal bo, kakšna je vožnja v zapletenih ekstremnih situacijah, ki se pojavljajo tudi v vsakdanjem prometu, in pa na koncu sledi zagotovo strokovna analiza učitelja vožnje. Prav tako bodo novopečeni vozniki nekaj ur preživeli na poligonu, kjer bo za njih skrbelo usposobljeno osebje. Tam se bodo naučili, kako se avtomobil obnaša v ekstremnih situacijah, kot je let, zanašanje, zaviranje v sili, zaviranje v klancih in podobno. Gre pa tudi za psihosocialne delavnice med udeleženci v cestnem prometu. Ker v Sloveniji pogoje izpolnjuje zgolj en poligon, so na ministrstvu obljubili, da bodo prenove ostalih 4 izvedene najkasneje do 14. decembra, ko naj bi se začeli uriti prvi tečajniki. Mi bomo zagotovo poskrbeli za vse naše stranke in jih organizirano z avtobusnimi prevozi pripeljali do najboljšega poligona v Sloveniji, ne samo iz Maribora, ampak iz vseh najmanj 20 poslovnih enot po celotni Sloveniji. Mislim, da bomo to sporočali kandidatom in pa to obvezo tudi sprejeli. Za tiste kandidate, pa tudi za druge kandidate, kateri so pri nas opravili že vozniške izpite. Da bomo jih napotili na te poligone, pa bomo tudi kontaktirali s temi izvajalci oziroma s temi poligoni, kako bo to vse skupaj potekalo. Kandidat lahko prične s prvim delom dodatnega usposabljanja najhitreje 2 meseca po prejemu vozniškega dovoljenja. Vsak mladi voznik bo dodatno usposobljenje moral opraviti obvezno, v nasprotnem primeru mu grozi odvzem dovoljenja.